Jaz sem na delavnici Gib, glas, ples. Kako izjemno pomembno je delo s svojim glasom, ga pravilno uporabljati in se mi zdi to predavanje izjemno koristno zame in tudi ga lahko direktno uporabim v razredu. Ukvarjam se predvsem s tem, kako lahko z umetnostjo, z umetnostnimi izraznimi sredstvi izboljšamo kvaliteto svojega življenja, oziroma lahko tudi podpremo določeno osebo ali pa sebe v nekih trenutkih. Ja, vzela pa bi predala naprej povezava glasbe pa likovne umetnosti, da ko ustvarjaš, pač prižgeš eno muziko, slušaš, da ti lahko sproži ta proces ustvarjalnosti. Definitivno bom vzel ta koncept interdisciplinarnega povezovanja, umetnost kot samo in pač vso to pozitivno energijo. In sploh, da še obstajajo take delavnice, sploh v Ljubljani, da lahko kaj takega doživiš, to se mi zdi neverjetno, da se ta energija poveže. Bom rekla tako, jaz sem že učiteljica s kilometrino, to pomeni, da že polnih 30 let učim, kar pomeni, da jaz si tudi sama kdaj vzamem ali pa ukradem tisti prostor, je pa res, da se mora to učitelj večkrat sam odločiti. Umetniške zvrsti so vključene v izobraževanje zelo velikokrat glede na interes in zmožnost učitelja. Ko sem prišla na te delavnice, se mi je zdelo, da zelo veliko vem o govoru, o dihanju in nisem pričakovala, da bom izvedela kaj novega. No, potem so se mi stvari obrnile na glavo, ker sem ugotovila, da nič ne vem o dihanju in da ne vem nič, kako ustvarjati glas. Smo se ukvarjali z glasom, sem izvedela pravzaprav veliko novosti, kako pravzaprav moramo biti v sozvočju s samim seboj, jaz to sicer zelo dobro vem, ampak malo manj sem pa vedela, kakšne tehnike obstaja za to, da jaz lahko svoj glas bolje reguliram. Zase sem prijela, da se moram večkrat ustaviti in se vprašati, kako sem in kako se počutim. Recimo to je bilo ta čuječnost, mi je bilo bistvo pri delavnici.